Najlepša hvala najprej za to priložnost in predvsem gospodu Schneiderju za pobudo organizacijo te konference, županu mesta Maribor, gospodu Kanglerju za gostoljubje in mojemu kolegu v vladi, gospodu Žerjavu, v naši vladi v mandatu 2004-2008, gospodu Žerjavu za nadaljevanje aktivnega dela pri tej temi, gospodu Žagarju, oba sta nažel, ki smo ga, mislim, da dobro zastavili v našem mandatu. Tudi iz časa, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo leta 2008, imam tako dobre konstruktivne spomine na sodelovanje z odborom regije oziroma poslansko skupino Evropske ljudske stranke v odboru regij. To je bil eden od naših poudarkov in mislim, da smo dosegli nekatere pomembne korake naprej. Ker je čas omejen, zelo nakratko najprej o stanju, v katerem je Slovenija in stanju, ki je pripeljalo do tega, da imamo v naši državi prvič v zgodovini predčasne volitve. Tako bi rekli, da v 20 letih, odkar obstajamo, Slovenija še ni doživela stanja, ki bi se mu lahko reklo kriza. Danes smo prvič v stanju, ko je tudi splošno prepričanje ljudi, da smo v politični, gospodarski in moralni krizi. In poleg nekaterih praktičnih razlogov je to bistveni razlog za to, da imamo predčasne volitve. Od osamosvojitve leta 1991 do konca leta 2008 je Slovenija vsako leto napredovala in zmanjševala zaostanek do povprečne stopnje razvitosti Evropske unije. Leta 2008 je Slovenija dosegla 91% povprečne razvitosti Evropske unije in da smo začeli ob osamosvojitvi nekje na 45%. V mandatu 2004-2008 je gospodarska rast Sloveniji za 3% točke hitrejša od povprečja Evropske unije, oziroma je bila ta hitrost razvoja še enkrat večja. V zadnjih 3 letih se je vse obrnilo na glavo in to ne samo zaradi gospodarske krize. Če bi bil vzroki samo zunanji, potem je bil padec v Sloveniji nekje na ravni Evropske unije, bi bili še vedno na istem povprečju, da smo že upadli hitreje. Iz 91% evropskega povprečja smo padli nekje na 85%, kar je verjetno neka realna primerjava v tem času. V 3 letih se je hkrati podvojilo število brezposelnih v Sloveniji, hkrati se je podvojila slovenska zadolženost oziroma slovenski dolg državnega sektorja. Kot rečeno že na samem začetku, vzroki za to niso niti samo zunanji in govorimo o notranjosti, niso zgolj gospodarski oziroma ekonomski, politični, moralni. Slovenija ves čas svoje tradicije zanemarjala nekatere pomembne nauke v zvezi s tem, da je pač potrebno posamične družbene sektorje reorganizirati, da ni možno institucij samo preimenovati, ko preideš v demokracijo in v tržno gospodarstvo, in da je pač, da ni zastonj posila. Se pravi, če hočeš nekaj resnega narediti, potem moraš najprej reformirati tistega, ki bo to opravil. Danes je pač predvolilni boj, različne stranke ponujajo svoje odgovore na ta vprašanja in na te izzive in nastaja precej jasno razpoznavna ločnica med dvema konceptoma prihodnjega razvoja Slovenije. Stranke leve koalicije, ki so v dosledno oblasti, plus še nekatere, ki so nastale iz istega pola, vidijo rešitve pravzaprav v ponavljanju vzorcev,
kot so jih uporabljali v zadnjih 3 letih in kot so nas pripeljali v stanje, v katerem Slovenija danes je, prvič v svoji zgodovini v krizi. Zdaj, bistvo teh pristopov je nadaljevanje zadolževanja. Nobenih resnih racionalizacij v javnem sektorju in računanje na to, da se bo situacija kar sama popravila, če bo vse okrog nas cvetelo, potem bo tudi Slovenija šla naprej. Zdaj, številke kaže, da se to seveda ne bo išlo. Slovensko zadolževanje se je bistveno podražilo. 10 dni nazaj je pribitek na 10-letno slovensko obveznico presegal 7%. V tem trenutku je naše zadolževanje dražje od zadolževanja Italije. Sami strukturni problemi, tudi višina našega dolga je bistveno manjša, približno polovica manjša glede na delež naše zadolžitve v letnem bruto domačem proizvodu. Kljub temu pa, zato ker smo pač majhno gospodarstvo in ker so trendi negativni, naše zadolževanje je naraščalo najhitreje v evroobmočju v zadnjih 3 letih. Cena nadaljne izposoje denarja preprečuje, da je bila to kakršnakoli resna opcija za prihodnost. Zato bo potrebno nujno plačevati. Zadnje 3 leta je slovenska država porabila vsako leto 20% več denarja, kot smo ga zbrali v proračun. In sami veste, kam takšen trend bo. Stanje je resno, ni še dramatično, Slovenija ni po vseh performansah zaenkrat še niti blizu državam, ki so jih morali reševati evropski reševalni mehanizmi za stabilnost evra oziroma mednarodni denarni sklad. Ampak ta trend je potrebno zaustaviti. Slovenska demokratska stranka je že tekom tega dogajanja vse skozi pripravljala ukrepe, ki smo jih vlagali v proceduro. Delamo tudi s kolegi iz Slovenske ljudske stranke, ki so bili prav tako kot mi opozicija v tem mandatu. Večina teh ukrepov je bilo zavrnjenih. Vlada je delala veliko demagogije iz nekih tako imenovanih reform. Vsak zakon, ki ga je predlagala, je bil reformo. Nekih učinkovitih ukrepov, da se padanje zaustavi, pa pač ni bilo sprejeti. Mi smo jih predlagali več kot 230, več kot samo vlada, ker mislim, je dovolj moči, da jih izglasujemo, večina teh ni delovala, vendar jih bo pač potrebno sprejeti. V 3 smeri gremo z tem našim napadom na to situacijo, ki ni dobra. Tudi mi se tako kot prej kolegica Novakova poudarila, strinjamo, da je najprej treba zagotoviti podlago za to, da bodo ekonomski ukrepi sploh prijeli. To podlago lahko z eno besedo označimo z besedo pravičnost. Ljudje niso pripravljeni zatisniti pas, če ne verjamejo, da bodo ti ukrepi pravični, da bodo prizadeli vse enako. Ljudje niso pripravljeni zatisniti pas, če vidijo, da so recimo varčevalni ukrepi usmerjeni samo zoper nekatere sloje, ki so v času slovenske tranzicije tako in tako plačali najvišjo ceno. Zdaj na drugem mestu ali pa v isti ravni med 3 najpomembnejšimi ukrepi, ki jih predlagamo za naprej, so delovna mesta. Vse javnofinančne težave, ki jih Slovenija ima, izvirajo iz tega, da se je število brezposelnih v samo 3 letih podvojilo, da to pomeni velik pritisk na socialne transfere na eni strani, na drugi strani velik izpad dohodkov, ko gre za polnjenje proračuna ter pokojninske in zdravstvene blagajne. Če bi Slovenija imela danes toliko zaposlenih, da bi imelo leta 2008, seveda ne bi imela nobenih javnofinančnih problemov, kljub potratni vladi, ki smo imeli v zadnjih 3 letih. Na 3. mesto oziroma 3.
poudarek, sklop poudarkov iz našega programa se imenuje trajnostni razvoj. Znotraj tega je obdelana tudi tema, ki je tema te konference, se pravi učinkovita raba energije. Tukaj so v Sloveniji velike rezerve, pravzaprav so ogromne rezerve na tem področju v vseh novih članicah Evropske unije, ki smo se pridružili Unije leta 2004 oziroma 2 leti kasneje. Že samo na področju bolj varčne gradnje stavb oziroma toplotne izolacije stavb lahko privarčujemo ogromno, ki je tudi velik potencial za nova delovna mesta. Poznamo nekatere programe, recimo iz Nemčije, na tem področju, ki tudi bilo učinkoviti in želimo nekatere dobre prakse posnemati za prihodnje tudi pri nas. In še na ob koncu poudarim še to, da je v teh konceptih, ki se zdaj ponujajo kot rešitve za prihodnost pred temi prvimi predčasnimi volitvami v Sloveniji, tudi izrazita razlika med koncepti, ki jih zastopamo mi trije, tukaj, ki smo v evropskem političnem prostoru člani Evropske ljudske stranke in nekaterimi drugimi našimi konkurenti, ko gre za vprašanje regionalizma. Slovenija je zelo centralizirana, iz tega izhaja veliko problemov. Mi smo nekatere odpravili v našem mandatu, ne pa vse. Kot mnogi veste, nam ni uspelo, ker smo zato potrebovali dvotretinsko večino, formirati pokrajin oziroma regij. Zato, ker jih nimamo, je prvič celoten razvoj države počasnejši. Problemi se kopičijo na obeh straneh, tako v centru, ki se duši v prometu in v mnogih komunalnih problemih, kot v obrobju, kjer imajo premalo sredstev za svoj razvoj. Tudi v tem mandatu ta koalicija ni naredila nič, čeprav je vse zakonodaja za ustanovitev pokrajin iz našega mandata pripravljena. Zdaj smo dobili tudi približno izčiščena dva koncepta v zvezi z tem vprašanjem v času pred volitvami. Znači, mi zagovarjamo decentralizacijo, regionalizacijo in princip, da se država čim bolj enakomerno razvija, ter da se denar praviloma porablja tam, kjer se ustvarja ob neki nujni solidarnosti. Smo na drugi strani dobili celo stranko, ki je v bistvu stranka centralizma, vodijo župan glavnega mesta, ki je proti ustanovitvi pokrajin, proti regionalizaciji in to bo tudi eno od pomembnih razlik v tem volilnem spopadu. Jaz verjamem, da bo podpora za ta prvi, za naš skupni koncept bistveno večja in da bomo lahko nadaljevali z ustanavljanjem pokrajin v Sloveniji. Je pa zato potrebna dvotretinska večina. Pravzaprav je zdaj to edino vprašanje. Jaz upam, da bo možnost ustaviti, če ne koalicijo, bo vsaj neko zavezništvo v prihodnjem mandatu, ki bo imelo dvotretinsko podporo v slovenskem parlamentu in da bo naslednji mandat tudi mandat slovenske regionalizacije in s tem izvajanja nekega ukrepa, ki bo bistveno izenačil tudi izhodiščne možnosti ljudi v Sloveniji za razvoj. Danes je v Sloveniji zelo pomembno, kje se rodiš. Če se rodiš v centru, imaš bistveno večje možnosti za uspeh v življenju, kot če se rodiš v kakšni obrobni pokrajini, kjer so stvari bolj oddaljene, kjer so dohodki manjši in kjer so možnosti tako za šolanje kot za zaposlitev bistveno slabše kot je. Hvala.